je biti kokoš. Lepo je biti kokoš. Lepo je biti kokoš. Na svetu lepše kot ovsta kratka kokoš, ki se ji dobro godi. Sicer letiti ne znam, a je še bolje tako. Saj kdor visoko leti, prav nizko pade lahko. La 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 la. Sosede poznam, saj kar je gordih reči, nikdar ne pridejo k nam. Lepo je biti kokoš, lepo je biti doma, tu res lepo se živi, tu je Slovenija. Tu res lepo se živi, tu je Slovenija. Tu smo doma, tu je Slovenija. Vse živali živimo složno. Ene celo bolj složno od drugih. Medved se brati z zajcem, kokoš se sestri z lisico, slinar se sini s sinico in... No, lepo je tu. Zeleno in... Mirno. Ne tako kot tam spodaj. Kakadu, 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 kak
kakadu, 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 kakadu. Ki ima težave z leopardi. Vse jih moti. Čivkanje, dretje, smrčanje, smrkanje, topotanje, hoja, ritje po zemlji, vrtanje po nosu, če imaš predolga ušesa ali pa prekratka, če z repom mahaš ali ga držiš pri miru. Leopardi ne marajo ne živali z rogovi, ne dlakavih, ne tistih z dolgim vratom, ne bolj pritlehnih. In nihče nima ravno prav pik ali pik prave barve. Motijo jih črne zebre z belimi progami in bele zebre s črnimi progami. Prav nadležni so ti, leopardi, hodijo naokrog, rjavejo in grizljajo tace in repe in smrčke vseh mogočih biti. Kakadu pa je slišal za res lepo deželo na drugem koncu sveta, kjer je mir in vse zeleno in predvsem nobenih leopardov. Prav po tihem je zakakadujčkal, skoval načrt in razširil krila. Najprej je poletel do slona. Slon! Slon! Oj, oj. Slon! Slon! Kaj? Slovenija! Kaj? Slovenija. Slovenija. Kaj? Pa, Slovenija, to je tak raj za slone in za kakaduje. Ba, pusti me, da hot imam. Ne, no, leoparde imajo samo živalskem vrtu. Živalskem vrtu? Ja, za ograjo. Okej, pa greba. In sta šla. Kakadu se je usedel na slona, in skupaj sta odtopotala do krokodila. Krokodil. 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 Ma krokodil, no. Kaj? Se nisem spal. Slovenija. Kaj? Raj za krokodile in zlode in gagaduje. Ja, ja, res. In leoparde imajo samo v živalskem vrtu. Ja?
Pa krokodile? So pa povsod lahko. Ja. Lahko so po rekah in jezerih in tudi na morju in tudi v kanalizaciji. Kanalizaciji. Okej, pa gremo. Ja, gremo. In so šli. Do zebr in žiraf in nojev in levov, ki so jim šli leopardi prav tako na živce, ker so bili poleg leo še pardi in so se zdeli sebi zato strašno pomembni. In do kamel in flamingov in skakačev in opic. In vsi so šli na pot v obljubljeno deželo. Zadnja je za veliko selitev slišala mama kakadujka. Ali malo pišče, spi se kakadujček, mamica te išče. Kličem ga rotim, prosim in grozim. In vaš čas obljubjam sladki mu rozin. Ki bi je vražičal, da te ujima da. Ampak veste, da je vse za man. Siti kakadujček, ali malo pišče, spi se kakadujček, mamica te išče. Imenu postave, stop! Zdravo, prišli smo. Ja, vidim ja. Kdo pa ste? Živali. To pa ne. Živali poznam. Nekaj mojih najboljših prijateljev je živali. Še sama sem žival. Živali so lepe, rjave, kosmate. Ne pa vi, živali že niste. Ja, pa smo. No, pa za kokodakajte, če ste živali. A zna kdo kokodakati? To pa se nismo učili še v šoli, ne. Ja, res nismo, ne, tega pa nismo vzeli. A res noben ne zna? Ne, mislim da... Ne, res nismo, prosti, sami to pa ne moramo. Ne znamo. No, vidite, pa zalajajte, če ste živali. A zna kdo lajat? Lajat? To ne. Ne. Kako? Hijena. Hijena, kje si? Hijena, ja. Pridi sem, sem pridi. Kam je? Ja, zdaj pa, št. No? Kaj da zalajam zdaj? Ja. Kaj se mi smije, jopat? No, še enkrat. To pa že ni laješ,
takole se laja. Ho, ho, ho. A dej no, laja se takole. Wow, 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 wow. V redu je, pes, v redu je, ho, ho, pač. Skratka, oni niso živali. Ja pa smo živali. Poglejte, repe imamo in smrčke in proge. Koga? Proge. Aha, zdaj pa že vemo. Živali že nimajo prog. Proge imajo vlaki. Vlakaj? Mogoče ste vlaki. Vlaki. Medved! Postavi tehnično oviro. Koga? Tehnično oviro. Kaj pa je to? Ograjo. Medved, postavi ograjo. Ejo. Škrip, cik. Škrip, cik. Škrip, cik. Ja, kaj pa je zdaj to? To je tehnična ovira. Tehnična ovira. Koga? Tehnična ovira. Kaj pa je to? Ograja. To je ograja. Ograja. Aja. Ja, in kar ostanite na drugi strani. Ampak zakaj? Se smo živali, tako kot vi. Samo mir bi rade. Ja, poznamo take, ja. Samo mir, pa to. Potem pa pridete in nas vse okužite. Okužite. Svojimi umazanimi tacami. Umazanimi tacami. No. Malo so res umazane, ker smo dolgo hodile, ampak se si jih lahko umijemo. Ja, v našem potoku že ne. Ga boste okužili. Kaj ga bomo? Okužili. Zasvinjali, da bomo potem vse bolne. Pa sej mi nismo bolne, niti nismo svinje. Svinja je na vaši strani. Daj no. Ja, nismo ne bolne, ne kužne. Aha, a da ne? Kaj pa je tistale orjaška, zeleno-siva reč tamle? Thank you.
Dobro, slon je res prehlajen, ampak vse se bo pozdravil. Samo malo čaja potrebuje in toplo posteljo. Ne, nič dobro. Tudi če ste živali, dobro vemo, kakšne ste. Lažeš, kradeš, bohe ješ. Ja, res so slasne bohe. Bohe kradeš, lažeš, ješ. No, zdaj pa ne vem, kako gre naprej. Ampak lažete in kradete. Sraka, sraka, ti nema na ptica, torej je resnična govorica, da si prav, zares, tatica. Sraka, sraka, srakica, vse to si vzela. Sraka, sraka, srakica, kar lepo priznaj. Sraka, sraka, srakica, kaj bi s tem počela. Sraka, sraka, srakica, jo daj reči nazaj. Srakica, ko boš to vrnila. Sraka, sraka, srakica, boš pa spet prišla. Sraka, sraka, srakica, a veš, kaj boš dobila. Sraka, sraka, srakica, merico prosa. Krpe, nitke in bleščeče škarje, zlatna prstnik, svinčnik in radirke, listi z rokopisa moje zbirke. Sraka, sraka, ti nema na pica, torej je resnična govorica, da si prav, zares, tatica. Sraka, sraka, srakica, vse to si vzela. Sraka, sraka, srakica, kaj bi s tem počela? Sraka, sraka, srakica, daj reči nazaj. Sraka, sraka, srakica, ko boš to vrnila. Sraka, sraka, srakica.
Skratka, skratka, ti ne varna ptica, torej je resnična govorica, da si prav zares ta ptica. Sraka, sraka, srakica, vse to si vzela. Sraka, sraka, srakica, kar lepo priznaj. Sraka, sraka, srakica, kaj bi s tem počela? Sraka, sraka, srakica, daj reči nazaj. Sraka, sraka, srakica, ko boš to vrnila? Sraka, sraka, srakica, boš pa spet prišla. Sraka, sraka, srakica, a veš, kaj boš dobila? Sraka, sraka, srakica, merico prosa. Takole so domače živali zmerele in psovale. Še posebej psi so psovali, ker radi psujejo. Živali z juga niso vedele, kaj naj stori. Naše živali pa tudi ne. In še ta tehnična ovira je še vedno... Idi, koga? Ograja, pes, ograja. Aja. No, in ograja je še kar stala tam. Nenadoma pa je med domačimi živalmi završalo. Vstopila sta tovarišica lisica in boter ješ, ki sta, kot vsi vemo, kraljica in kralj našega življa. In ona dva sta šele imela kaj
ne bi čudilo. Že le kaj je rekla. Ta si pa upa. Ja, ja. Ne, ona res ve. Ja, ja, za mladiče gre. Za mladiče, ja. In za piščance. In piščance. Pazi, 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 ješ. Si je potice ošiljil. Nekam bolj ostre izgledajo kot ponavadi. Št, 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 št. Nekaj bo povedal. Kojo gozdo, fulje korenin. Hruške so redke, medvedi so veliki. Jazbeci so, no, jazbeci. Pa list je povsod. Jaz sem ješ, ti pa ne. Jaz pa bodem, ti pa ne. Boji prijeti tebe pa nobeden. Tebe pa nobeden. Jaz sem ješ, ti pa ne. Nosim hruško, ti pa ne. Ti bi mi jo hotel vzeti, pa je nisi vreden. Pa je nisi vreden. No, saj sam predobro veš, kaj bi dal, da bi bil ješ. Da lahko bi v klopčik svit po bregu se kotalil. No, saj sam predobro veš, kaj bi dal, da bi bil ješ. Da bi s kruško se na hrtu vsakomur pohvalil. Bravo, bravo, odličen, bravo. Res je odličen.
Ja, res je dober, ja. Prisopihal sem, kolikor hitro sem mogel. Hitel in hitel na vso moč in zdaj sem tu. A sem kaj zamudil? Tile umazanci hočejo k nam, slinar. O, tovaršica lisica, je pa boter ješ, je prijatelja, dobričini. A tileva jo nadlegujejo. Lahko kako pomaga? Ne. V redu je, vse imamo pod nadzorom. Postavili smo to, pač tehnično, mislim, ograjo. No, gotovo je treba še kaj posliniti. Ne, v redu smo, ni treba. A ste pripričani? Čisto malo posliniti. Slin, pa te stvari. Kolegi, no, prijatelji, dobričine, slin. V redu je, slinar, v redu. Okay. Kakor drugi, le da se pogosto klanja, med ljudmi nenehno išče si ugledna znanja, da jih najde kar sedi se od prilizovanja. Slinar. Tak je kakor drugi, en obraz med sto obrazi, skoraj neopazno se avstrajno kvišku plazi, že je prvi pri koritu, preden kdo opazi. Slinar. Vigaj pot utre, butilka, šopek, bombonjera, dobro ve, kdaj treba je držati kljun. Slinar dobro ve, kako se dela kariera in kako uspešna tvoj račun. Slinar časa ne zapravlja, slinar se pripravlja, zmeraj najde koga, ki mu pot zgladi. In prav kmalo bo na odgovornem položaju, vsak sistem na slinarjih sloni. Rečeš, pusti siromaka, pusti ga, saj vidiš, da je nebo gljena spaka, a med tem naš slinar le na svoj trenutek čaka. Slinar. Ve, kdaj pot utre, butilka, šopek, bombonjera, dobro ve, kdaj treba je držati kljun. Slinar dobro ve, kako se dela kariera in kako uspešno tvoj račun. Slinar časa ne zapravlja, slinar se pripravlja, zmeraj najde koga, ki mu pot zgladi. In prav kmalo bo na odgovornem položaju, vsak sistem na slinarji sloni. In če ga nahruliš, se potuhne iz vile, komaj vidno se premika v luži lastne sline. In spoznaš ga šele, ko se v hrbeti zarine. Drage, dragi, zbrani. V veliko veselje mi je, da sem danes tu med vami, vaša vdana in poštena voditeljica Lisica. Zdaj, ko smo se uspešno obranili pred vdorom teh živali, smo znova varni v svojem toplem, ograjenem domu. Sestre in bratje, medvedke, kobile, purani, prašiči, prav vsi zdaj sklenimo roke, da znova pozdravimo red. Kje pa je kokoš? Kje je kokoš? Thank you.
trenutek ustavila boš. Tvaršica, lisica, ti je kaj znano, kam je izginila bela kokoš. Tvaršica, lisica, kam jo pa makaš, se za trenutek ustavila boš. Tvaršica, lisica, mar je resnica, daj maš na vesti belo kokoš. Tvaršica, lisica, če je resnica, da si pokusala belo kokoš. Tvaršica, lisica, tole ti rečem, da nam pošteno plačala jo boš. Nikar nas takole nedolžno ne glej. Tvršica, lisica, z glavo zmajuje in gre svetiškim obrazom naprej. Tvršica, lisica, o plotu se plazi, kurje meso je okusno tako. Tvršica, lisica, pazi se, pazi, ej, drače tebi, odlej galovo. Tvršica, lisica, o plotu se plazi, kurje meso je okusno tako. Tvršica, lisica, pazi se, pazi, ej, drače tebi, odlej galovo. Za las je šlo. Pravzaprav za pero. Lisica je bila kokoš že zvabila do samotnega kotička jase. Prikradla se ji je za hrbet, se oblizovala in se pripravila na levji, na lisičji skok. K sreči ju je radovednik Kakadu opazil. V zadnjem trenutku se je domislil, da letečih živali ograja pač ne ustavi. Poletel in... Kakadu je poletel in rešil kokoš izmed lisičinih zob. Zavladala je tišina. Na domači strani so vse živali pogledovale od kokoši k lisici, pa spet k kokoši in spet k lisici. Na to so počasi začele obračati pogled k prišlekom. Niso bili več videti tako zelo tuji in divji in bolni in umazani. Pravzaprav so se naenkrat zazdeli navadne živali. Napeto tišino je prekinilo najprej mencanje. Na to drobencljanje. In končno cvilež. Skozi gosto strnjeno množico krav in kobil, prašičk in medvedov, srnjadi in perjadi, goveda in drobnice, se je med nogami velikih živali na plano izvil droben psiček. Kam te tako, urno drobne tačice neso. Kužek po stružek, kam te tako, urno drobne tačice neso. Kužek po stružek, ne odgovori, kušku po stružku se preveč mudi. Kužek po stružek, ne odgovori, kušku po stružku se preveč mudi.
kozlički, ovca z jagnički, svinja z prašiški, piška z mladiški, račka z račicami, mačka z mačicami, pa tudi osli z važnimi posli, pa še kokoši v narodni noši, pa tudi pavi v svečani opravi, vsak na vso sadbo za kuškom hiti, od radovednosti. Te tako urno drobne tačice ne so kužek po stružek kam te tako urno drobne tačice ne so tamo po kraji kuža ostoji tačico dvigne lužico spusti tamo po kraji kuža ostoji tačico dvigne lužico spusti. In vse živali so ploskati začele, zajci z vedami dosi in čebele. Koza z kozlički, ovca z jagnički, svinja z prašički, piška z mladički, račka z račicami, mačka z mačicami, pa tudi osli z važnimi posli, pa še kokoši v narodni noši, pa tudi pavi v svečani opravi, vsi so ograji kričali tako, sramnajte, sramnajte, sramnajte bo, podrimo, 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 jo! Hvala, hvala, bili ste odlična publika, hvala! Bravo! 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 Meni se zdi žirafe zelo cool, veste. Znotri je! Tehnična zavora, ja. Ves ta čas je maček mirno spal, ker mački se s politiko ne ukvarjajo.